Dobro, najprej bi seveda čestital tudi gostom k dobri igri, predvsem bi pa čestital fantom, ki so res pokazali pravi pristop k tekmi, dovolj teka in seveda tudi neke kombinatorike. Ne. Tako da sem zadovoljen za igro, res škoda, da smo mogoče dobili dva taka gola iz naše napake, kar pa upam, no, da bomo še v prihodnosti takšne zadeve tudi odpravili. Ne. Na tribuni je bil tudi trener prvoligaškega kluba Celja in je komentiral, da tako lepe, tako borbene tekme v bistvu ne vidiš vsak dan. Kako komentirate to njegovo misel, izjavo? No, vesel sem, da je videl, da tudi v nižjih ligah se lahko igra dober nogomet in da pač lahko prikažemo hitro igro, kombinatoriko in pa seveda tudi borbenost. Ne? In seveda se mu tudi zahvaljujem za takšne lepe izjave. Do konca jesenskega dela ste dve tekmi, sedaj ste nekako dokazali, da ne kalkulirate, da ne taktizirate, da igrate, kako pač boste zastavili taktiko za ti dve srečanji? Dobro, ti dve zadnji koli, spravo gremo še v Ruše, Pohorju, in pa doma z Teznim. Seveda pričakujem, da bomo šli na vse ali nič, torej še vedno napadalno, in da bi v teh dveh tekmah vsaj še kakšno točko, vsaj tri točke, recimo osvojili. Šli bomo pa seveda na 6 točk. Upam, da nam bo to tudi uspelo.